знанням понесені у пригодност. Доктор Исток Пачич, универзитетни дипломирани господарски инженер, е запослен на Универзи в Мариборо на факултети за стројништво кот високошолски предавател при предметих с подручја производнега и проектнега менеджмента тер инженерске економије. У летих 2005 и 2006 е бил запослен на Геа Коледж високе шоли за подјетништво кот директор разисковалнега развојнега института. Од лета 2004 е член извршилнега одбора Словенскага здружања за проектни менеджмент. Од лета 2010 далје, туди подпредседник и главни уредник ревије проектна мрежа Словеније. Има придоблен меднародни сертификат с подручја проектнега менеджмента IPMA ниво C. Укваря се с успосабљањем и изображавањем подјетији с подручја проектнега менеджмента и производнега менеджмента. Кот проектни менеджер или страковни соделовец соделује при најразличнишиих проектих у индустрије, тар јавни управи у оквирју различних меднародних проектов. Pomurski akademik dr. Istok Palčič je najnovejša pridobitev Pomurske akademije, torej novi član. In fej smo veseli, zato ker že na samo uvode, že na prvih srečanjih nam je dal face-to-face dosta nasvetov, ima bogate izkušnje z področja urejanja revij. In ena pomembnih, pomembnih projektov pa ciljev Pomurske akademije je seveda tudi, revijska dejavnost, Anali Pazu, Pomurska obzorja in z velikim veseljem smo njegove izkušnje le kot tudi ponucali. Po drugi strani pa je tudi že bil direktor razvojnega inštituta na Geo Koledži, tako svoje znanstveno raziskovalno delo zna tudi prav organizirati in predstaviti drugim svojim sodelavcom. To je seveda fejst važno, ko se po domače povedano zna iti in tudi njegovo gnešno predavanje, da povezano za to v temov pogledno je in da nam pokazal, koliko se pa pomurska podjetja znajo iti v tom smisli, koliko so inovativna in kako to svojo inovativnost te seveda znajo tudi spraviti v dober posel. To je seveda tudi eno pomembnih sporočil, z katerega se vsi lejko face-to-face dosta navčimo. Po eni strani treba znati, kako se nekša stvar napravi, poleg toga se pa treba znati iti, torej kako to stvar, kar ustvarimo, kaj mi znamo, spravimo tudi v življenje, kaj je korisno drugim in seveda za voljo toga tudi k nam omogoči dobro življenje. Inovativnost podjetij je še zmeraj ena ključnih besed, ko govorimo o celoviti uspešnosti gospodarstva. Pogledali smo nekaj vidikov inovativnosti proizvodnih podjetij v Pomurski regiji. Najprej predstavljamo rezultate raziskav izvedenih v letu 2013, kjer primerjamo pomurska podjetja s podjetji iz drugih slovenskih regij. Na začetku bomo pojasnili koncept in pomen organizacijskih inovacij, nato pa razširjenost konceptov. Pogledali bomo razlike pri razvoju novih izdelkov in storitev ter obsegov R&R aktivnosti v podjetjih. V nadaljevanju bomo predstavili izsledke raziskave magistre Norme Bale o odnosu pomurskih podjetij do procesov inoviranja in o profilu inovacijskih menedžerjev v teh podjetjih. Predstavili bomo, v kakšni meri se pomurska proizvodna podjetja zavedajo pomena odprtega inoviranja, katere so temeljne značilnosti menedžerjev v teh podjetjih in katere so poglavitne ovire za inovacijsko ustvarjanje. Pomurska proizvodna podjetja nekoliko zaostajajo za slovenskim povprečjem, ko govorimo o razvoju novih izdelkov za trg deležu 10 in več starih izdelkov v proizvodnem programu ter pri razvoju na izdelek vezanih storitev. Delež slovenskih podjetij, ki razvijajo nove izdelke za trg, je med leti 2009 in 2012 padel za skoraj 5%. Sočasno je med leti 2009 in 2012 za 9% porasel delež slovenskih podjetij, ki ponujajo enake izdelke že več kot 10 let.
Pomurska proizvodna podjetja se zavedajo pomena inoviranja. Inovacijski profil menedžerja takšnega podjetja pa kaže, da sicer aktivno in demokratično sodelujejo v procesih inoviranja, a ima še zmerom zadržke pri spodbujanju ustvarjalnosti in pred odprtim inoviranjem. Za razliko od večine vas, ki ste po svojem rodu Pomurci in delate ali v tem okolju, ali v Sloveniji, širše, ali v tujini, sem jaz malo kontra. Jaz sem Mariborčan, ki pa že 8 let živi v tej regiji in tako se mi je zdelo prav, ker se tudi vedno bolj počutim povezanega s to regijo, da sem zaprosil, če se lahko članim in ste me prijazno sprejeli in evo me danes tukaj. Prihajam z fakultete za strojništvo iz Maribora. Boste rekli, zakaj pa sem v sekciji družboslovja. Ja, ukvarjam se večinoma z temami, ki so, milo rečeno, vsaj interdisciplinarne, predvsem proizvodni in pa projektni management. In danes vam bom predstavil ene izsledke raziskave, ki govori o tem, kako inovativno so pomurska proizvodna podjetja. Del raziskave bo moj, drugi del raziskave pa bo od soavtorice Norme Bale, ki pa v okviru svojega doktorskega študija, ki sicer se odvija na moji inštituciji, ampak je tudi preučevala malo inovativnost pomorskih podjetij. No, pa si pogledamo, kaj smo ugotovila. Če najprej nekaj o svoji raziskavi povem, jaz sem član konzorcija 15-16 evropskih držav, ki sodeluje pri največji evropski raziskavi o proizvodni dejavnosti. Vodijo sloviti Fraunhoferjev inštitut iz Nemčije, še 15 partnerov je, med njimi smo torej tudi Slovenci. Že četrto tako raziskavo smo izvedli lani in ravno, ker imam relativno sveže rezultate, oziroma lani in letos, sem se odločil, da bom te rezultate vam tudi malo pokazal. Sem pa namensko za to priložnost naredil primerjavo pomurska podjetja proti slovenskim podjetjem generalno, sicer seveda obravnavam celotno Slovenijo pri svojih raziskavah primerjavi tudi z evropskimi državami. No, namen pa je predvsem spremljati proizvodno dejavnost v Evropi, v mojem primeru še dodatno seveda v Sloveniji in potem iskati tudi primerjave in te primerjave, te podatke tudi posredovati vsem zainteresiranim v slovenski javnosti, predvsem podjetjem in pa raznim zbornicam in podobno. Ne? Torej, jaz za danes sem iz te res obširne raziskave izbral samo nekaj značilnosti o tem, kako so podjetja in sicer proizvodna podjetja z vsaj 20 zaposlenimi iz sektorjev, predvsem kovinsko-predelovalna industrija, predelava umetnih mas, elektroindustrija, tekstilna industrija in podobna sektori, ti so vključeni v to raziskavo. Zdaj, prav gotovo, največ vedno govorimo, ko govorimo o inovacijah, o tehničkih inovacijah, vezane na novo tehnologijo, vezano na razvoj novih izdelkov. Ampak to niso edine inovacije, zelo pomembne so tudi organizacijske inovacije, ki pa se jih podjetja dosti premalo zavedajo. Zdaj, če samo na kratko podam definicijo organizacijskih inovacij, bom takole dejal, dve vrsti organizacijskih inovacij poznamo, tiste, ki so vezane na dejansko celoten poslovni model podjetja oziroma na celotno organizacijo, organizacijsko strukturo, na način komunikacije v podjetju in podobno, kar vse vpliva blazno na inovativnost, in pa proceduralne inovacije, ki pa seveda govorijo konkretno o posameznih inovacijah, predvsem vezano na poslovne in pa proizvodne in druge procese. No, hkrati pa lahko te inovacije delimo tudi na take, ki se odvijajo samo znotraj organizacije ali pa take, ki so v povezavi z zunanjimi partnerji. Ne? Zdaj, če seveda niti slučajno nimam zdaj časa, da bi šel detaljno v vse te oblike, ampak lahko si mislite, da seveda, ko govorimo o zunanjih organizacijah, ki vplivajo na našo organizacijske inovacije, gre predvsem za razne oblike mrež, s katerimi se pač z zunanjimi akterji, s katerimi se podjetja povezujejo tudi v procesu inoviranja svojih izdelkov in storitev. Ne? No, in seveda zdaj pa tisto, kaj je bistveno, torej primerjava Slovenija in Pomurje. Najprej bom rekel takole, če gledam število organizacijskih inovacij, ki jih posamezna podjetja uvajajo v svoje okolje, potem pomurska podjetja niti ne zaostajajo kaj dosti za slovenskim povprečjem. Tako da pričakoval sem mogoče malo večje razlike, ampak hvala Bogu, tudi organizacijske inovacije, torej postajajo pomemben način inoviranja v pomorskih podjetjih. Ne, lahko se navežem na takoj na jutranje predavanje oziroma opoldansko predavanje kolega Graha iz gospodarske zbornice, niti slučajno niste tako črno, kot se zdi v Pomorju. In tudi rezultati, ki bom zdaj dalje prikazoval, sicer neka
odstopanja prikazujejo, ampak niti slučajno, da bi zdaj tudi po kazalcih inovativnosti Pomurje blazno odstopalo od slovenskega povprečja. No, zanimivo je bilo v tej analizi, kjer sem zbral samo tiste organizacijske inovacije, kjer je vsaj tretjina podjetij jih uvedla, če gledamo ta oranžni stolpec, ki je vezan na celotno Slovenijo. Pri nekaterih organizacijskih inovacijah je delež podjetij iz Pomurja višji, kot pa je za slovensko področje značilno, recimo timsko delo, uvajanje najrazličnejših standardov kakovosti, kar v bistvu blazno veseli. Na splošno organizacijske inovacije vezane na izboljševanje procesov, torej pomorska podjetja se zavedajo to vedno bolj pomembno in tukaj imajo celo prevladujoč delež. No, malo je slika, mogoče slabša zdaj pri tem slajdu, pa bom vsakega posebej razložil ta kombinacijo teh stolpcev. Novi izdelki. Vprašali smo podjetja, ali ste v zadnjih 3 letih razvili oziroma nadgradili izdelek, nove izdelke v vašem podjetju oziroma nadgradili torej obstoječe in vidite, da je razlika med pomorskim deležem pomorskih podjetij in slovenskim podjetjem skoraj ni dobene razlike. Bolj pa je zaskrbljujoče, ko smo jih vprašali, ali ti izdelki dejansko predstavljajo novost na tržišču. Tu pa je nažalost delež pomorskih podjetij, ki so rekli, ja, to so pa res inovativni novi izdelki, zelo, zelo nizek. Torej skoraj 3-krat nižji, kot je bilo značilno za slovenska podjetja, preostala slovenska podjetja. No? Potem zelo zaskrbljujoč podatek pa je to, koliko izdelkov v vašem podjetju je takih, ki jih imate že 10 let v proizvodnem programu. In za Slovenijo kot celoto in za Pomurje je situacija kar malo zaskrbljujoča. Torej skoraj 90% izdelkov je takih, še vedno, ki smo jih že pred 10 leti delali. In to na vsak način ni dobro. Ko pa smo še jih vprašali, kako pa je na izdelek vezanimi storitvami, to so pa recimo storitve izobraževanja, usposabljanja, vzdrževanja, izdelave raznih študij, ker storitve danes generirajo seveda kar lep denar in so lahko tudi vezane na izdelke, ki jih proizvajamo. Tudi tukaj pomorska podjetja nekoliko zaostajajo, kar je sicer škoda, ne? Zato ker poprodajne storitve, kot sem že povedal, je lahko kar lep generator dodatnega prihodka. Tale graf, če ga nakratko razložim, nižji stolpci so boljši, bom pa, da ne bom vsega razlagal, bom povedal takole. Slovenska podjetja v splošnem pravijo, da je njihov najbolj pomembna aktivnost za izboljševanje svojega poslovanja, tudi z vidika prihodkov in vsega, razvoj novih izdelkov. Medtem ko pomorska podjetja pravijo, da je to na zadnje mesto po pomembnosti. In je za njih najbolj pomembno, torej najnižji stolpec je pri pomorskih podjetjih tale, vlaganja v tehniške inovacije, torej v opremo. Ampak to ni dovolj dober, generator izboljšav v podjetju, tako da upam, da se bo to razmerje spremenilo. Vseeno bo treba vlagati več v nove, vseeno na prvo mesto dati vlaganja tudi v nove izdelke in pa na izdelek vezane storitve. No, potem pa smo vprašali podjetja, koliko ali ste sploh nazadnje v letu 2011 izvajali kakršnekoli raziskovalno-razvojne dejavnosti. 60% slovenskih podjetij je reklo da, pomorskih podjetij malo manj kot polovica. Torej, to je mogoče malo slabša novica. Dobra novica pa je, med tistimi, ki pa so vlagali v razvojne raziskave, pa je delež prihodkov, ki so jih vložila ta podjetja, v pomorskih podjetjih 2-krat višji. Torej, tisti, ki vlagajo, pa vlagajo tako, kot je treba. In to je potrdila in moja raziskava in raziskava moje soavtorice. No, to pa je še ena generalna slika, ne vezana ločeno slovenska podjetja Pomurje. Radi pa samo to povedal, da ker delamo anketo na 3-letne intervale, to primerjava med zadnjima 2 anketama. In ta vprašanja, ki sem jih danes že omenil, ali ste nove izdelke razvili v zadnjih 3 letih, ali so to tudi novi izdelki za trg, nažalost, pada v slovenskem povprečju celotno iz teh zadnjih dveh, triletnih obdobjih, nažalost, je takih podjetij vedno manj, ki razvijajo nove izdelke. In to je malo zaskrbljujoče. Ne? In dvignu pa se delež tistih podjetij, ki pa imajo stare izdelke. Tako da, to je malo zaskrbljujoče. Ne? Lahko rečemo, da je to bila era pred krizo, to je pa zdaj era v krizi, ko bi mogli najbolj nove izdelke lansirati na trg. Tako. No, drugi del pa je vezan na raziskavo moje soavtorice, ki je v okviru svoje doktorske opravljanja izpitov v okviru svojega doktorskega študija imela tale cilj. In sicer, torej, opredeliti pomorska, visoko, srednja ali nizko tehnološka, majhna in srednja velika proizvodna podjetja in pridobiti informacije o odnosu izbranih podjetij do procesov inoviranja
in določiti, kakšen je profil menedžerjev teh podjetij, kar se tiče odnosa do inoviranja. In vam bom nekaj bolj zanimivih izsledkov njene raziskave zdaj na kratko predstavil. In sicer prvo, kaj je bilo zanimivo, ker predvsem se je osredotočila na pojem odprtega inoviranja. Odprto inoviranje je znano zadnjih 10 let, pomeni, da gre za inoviranje, ki je dejansko bolj odprto za pritoke znanja v podjetje in tudi odtoke znanja iz podjetja in za čim več sodelave tudi s partnerji iz svojega okolja. Nažalost je ugotovila, da večina menedžerjev v Pomurju ni najbolj naklonjena temu in da radi skrivajo svoje znanje in ideje, kar je sicer normalno, ampak včasih pa nič ne škodi, da se človek odpre, išče ideje bolj intenzivno na trgu, brez da bi tudi svoje znanje mogel kaj posebej odlivati, ampak se raje zapremo pa inoviramo. Ni vedno najboljše. Sicer so rekli potem menedžeri, da zelo radi sodelujejo, ne, tudi s fakultetami, z univerzami, ne preveč s podjetji, ne, kar tudi ni sicer najboljše, ne. Tako da mislim, da je tu še kar nekaj rezerv, ne smemo biti preveč zaprti, ker to tisti rezultati odprej malo potrjujejo. Ne. Seveda so menedžeri prepričani, da bi morali vsi zaposleni skrbeti za inovacije v podjetju, ne, po drugi strani pa niso najbolj naklonjeni temu, da bi kaj posebej nagrajevali, ne, ni najboljše. In potem pa so tudi realno ocenili, ja, polovica vodstvenega kadra je naklonjena inovacijam, samo 17% pa je ostalih zaposlenih, ki so naklonjeni inoviranju, to pa je zelo mali odstotek, ne, na vsak način. Zakaj le? Menedžeri tudi niso naklonjeni preveč tveganjem, niso tudi naklonjeni spodbujanju inovativnosti oziroma ustvarjalnosti tudi z izobraževanjem, kako se to počne. Torej z raznimi tehnikami in metodami, nažalost, je tudi to bila ugotovitev. Pravijo pa, da dobrega inovacijskega menedžerja najbolj definirajo sposobnost delegiranja nalog, zaupanje do sodelavcev, sposobnost postavljanja vprašanj, ki odpirajo nove probleme in odpor do rutinskih opravil. To pravijo, da naj bi bila značilnost dobrega menedžerja, ki spodbuja inovativnost. No, mogoče sem še kakšne druge odgovore pričakoval. No, kaj so pa težave, da so malo, niso vedno tako naklonjeni inoviranju, predvsem stroški pri uvajanju inovacij in pa, da seveda inovacije zahtevajo spremembe, spremembe pa nimamo radi marsikdaj, nažalost, sploh v nekem okolju. In to je, nažalost, ena velika ovira, ki jo bo treba preseči. Če sklenem še z njenim generalnim zaključkom celotne raziskave, samo en del sem lahko prikazal, torej, ključna ugotovitev raziskave je, da se analizirana pomurska proizvodna podjetja zavedajo pomena inoviranja. Inovacijski profil menedžerja takšnega podjetja kaže, da se sicer aktivno in demokratično želi vključevati v te procese inoviranja, ima pa še žal zmerom zadržke pri spodbujanju ustvarjalnosti in pred odprtim inoviranjem, kjer pa še je nekaj rezerv. Hvala lepa. Delež pomorskih podjetij, ki vlagajo v raziskave in razvoj, je nižji od slovenskega povprečja. Vendar tista pomorska podjetja, ki dejansko vlagajo v raziskave in razvoj, vlagajo večji delež svojih letnih prihodkov kot preostala slovenska proizvodna podjetja. Na podobnih področjih raziskujejo o pomorskem akademiku dr. Iztoku Palčiču še naslednji člani PAZU, pomorski akademik dr. Florian Margan, pomorski akademik dr. Jože Sampt, pomorski akademik dr. Štefan Ščap, pomorski akademik dr. Štefan Špilak in pomorski akademik dr. Branko Škafar.